spoštovane ljubiteljice lepe besede in drugi. Dobrodošli znova v besedi tedna. Čudno poletje je za nami. Za marsikoga ni bilo prav nič brezbrižno. 15 evrov za navadno kavico v restavraciji na Rabu. Doma pa neurja, toča, poplave, celo tornado. Ne samo hrvaški gostinci, tudi globalno segrevanje nas postavlja na vedno večje preizkušnje. In tako kot številni prostovoljci, se je na posledice poplav in drugih vremenskih pretresov odzval tudi naš jezik, s katerim se trudimo poimenovati vsako novo življenjsko izkušnjo. Ko na terenu recimo pomagate samo članom svoje stranke, potem niste prostovoljec, temveč strankovoljec. Ko pa oblast vse aktualne težave v državi opravičuje z uničujočimi poplavami, temu rečemo poplavulizem. Ko pa denimo vaš zavarovalni agent skopari z izplačilom odškodnine po poplavi, slabšalno rečemo, da se obnaša kot zavaruh. Mojstru, ki se je specializiral ravno za obnovo poplavljenih hiš, v šali rečemo tudi strokovnjak za domača poplavila. Ko v zbirni center na mesto uporabnega pohištva prinesete svoje kosovne odpadke iz kleti, temu rečemo donacija, ker gre za res nizkotno dejanje. Ko pa darujete nov kuhinski aparat, vendar zahtevate, da se ob uročitvi slikate pred poplavljeno hišo, temu rečemo slikodarnost. Sej bom dal, ampak najprej slikica za Instagram. In kaj je imevro? To je fiktivna valuta, s katero ocenjujemo vrednost premičnin in nepremičnin, ki jih je odnesla poplava. Imevro. Vsak tisti evro, ki ste ga imeli, pa ga žal nimate več. Dragi moji, vsi tisti, ki imamo to srečo, da svoje premoženje še vedno lahko štejemo v evrih in ne imevrih, še vedno je čas, da pokažemo solidarnost žrtvami poplav. Oziroma, pokažimo solidarnost. To je solidarnost neposredno iz svojega žepa. In ravno solidarnost je bila naša tokratna beseda tedna.